Pozdravljeni v štajerskih koncih. Ne vem, ko pete, danes imamo v bistvu tu dve tekmi, simultano potekata, ena je državno prvenstvo, ena je pa mednarodna. In zdaj se bo letelo tako, da bomo v bistvu pred tekmo speljali z enem, pa bo ta dva fly-offa ločena. Spravi, en bo sam za Slovence, za državno prvenstvo, drugi bo pa potem mednarodni. Zdaj... Ti vidiš odnik? Ja. Hvala, marš! Zrak je dober, ne? Ja. Ne znam da malo ni bilo to drevo, pa veš kaj. Bajran so fake, veš? Tam je bilo še. Tam je bilo. 4:30. Še 8 minut. Še 9 minut. Pozdravimo vse navijače. Do starta še 2 minuti. Bomo videli za res.
50. 45. 40. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ima pauza, pa gremo še mednarodno.